Adelisa Palič, prihodnost. Zakaj je prihodnost vprašanje, ko pa nisem prepričana, da sem zanjo in edino, kar reši me, je spanje? Dan danes živimo brez predloga, brez vizije in primanjkuje nam razloga. Ker nas v človeka se ne moremo zanesti, hočemo vse privesti na dvojne, trojne obresti. Čustva niso več vprašanje, ko pa sploh ne vemo zanje. Zato pa goltamo žganje. V šolo ne hodimo več zaradi znanja, zaradi ocen nam primanjkuje spanja, a je mogoče, da nas sedaj boli še lobanja. Sprejmamo laž pred pravico, sprejmamo laž pred resnico. Ta svet je območje s predkupno pravico. Ne da se nam več živeti, še enkrat si želimo umreti, ravnovesje hočemo vsakič podreti. Mogoče za nas več upanja ni. Zato se sprašujem, kje naši možgani so ves čas bili. Za zadnjo kitico še imejte radi se, ker karma vedno povrne se. Prihodnost?